Ta simpozij pomeni izgovor ali pa alibi, ali pa oboje, zato, da se tu dogaja tisto, o čemer govorimo, da se pravi alternativna množična kultura. Zakaj gre? Če tega simpozija ne bi bilo, ne bi bilo vsejako širjeni in drug koncert bomo začel. Mislim, da smo tukaj sredni, patetičnosti, ne uspevati. Tako je prvi dan, se to vrši, da nekaj naredimo in zato predlagam, da se vsi rečemo s podpisom, ali pa na drug način, za zahtevo, da je ta prostor vnaprej na voljo tudi alternativno kulturni praksi in ne samo simpozijem.